5150 na koncu pa zanjo 8. mesto s tem rekvizitom. Evgenija Kanajeva, kaj lahko naredi zdaj po tisti vaji, po tisti v narekovaju na pakici, ki jo je stala zlate kolajne. Tisti bolero, ki smo se ga že včeraj razveselili, glasba, ki jo je izbrala olimpijska, svetovna in evropska prvakinja. Prvakinja s kolebnico, obročem, žogo in trakom na zadnjem svetovnem prvenstvu oziroma 2009. Oj, tukaj popadec enega kija pa še prestop. Evo, korak čez črto. To pa je neumna napaka. Kako se lahko to primeri Kanajevi, mi pa ni jasno. Bomo videli v počasnem posnetku, bo to sigurno pokazalo. Če ni bil kij celo predaleč, da bi ga ujela samo iz, torej brez prestopa, ne vem. Zgledalo blizu, vendar televizijska slika je nekaj drugega, morda dejansko počasnem posnetku. Ja. Kot ne bi bila več tako zbrana napaka, prej žogo, zdaj pa še večja skij. No, če smo prej govorili v tistem primeru Kabajeve iz olimpijskih igr, tole mislim, da bo po novem pravilniku Kanajevo stalo odličja ski. To bo ogromno, ogromno časa, da Kanajeva ne bi dobila. Tudi en slab ujem tole bil, oziroma ni prijela ki za Evgenije Kanajeva. Za malega. Tam, kjer je treba. Razočarana je. No, zdaj bomo prav zanimanjem počakali na ta počasni posnetek. Kaj se je primerjalo, kje je bila napaka, ali je bil med slab. Tukaj ta, ja. Počakala je na drugega. Mislim, da je bilo to, ja. Težko, težko je reči, ali bi ga lahko vzela iz prestopa, samo vendar to je vsekakor. Če bi imela čas, ja, tako ja, če bi imela čas razmišljati, vajo, ja. To bo, za prestop 0,40, nič cela 40, z rekvizit in za njo. Pa seveda šla bo cela serija. Tako za D2, kot za D1, težina. Ja, trenerka kljub temu nasmejana zraven. 27, 200, četrto mesto.